Hvala, da ste se odzvali na najin oglas. Ja, seveda. A imate morda na sebi kakšen križ? Ne. Srebro? Tud ne. Česen? Ja, česen sem pa glih danes doma pozabil. A tole pa je nek grad, ali kako? Ja, v najini lasti je že 400 let. Mislite, v vaši družini je že 400 let? Ne. V oglasu je pisal, da potrebujete osebnega asistenta. Kaj bi pa moral delati? Popolnoma običajne stvari. Pranje avta, nakupi v trgovini, iskanje potencialnih žrtov, pospravljanje gradu. Prosim, pardon, kaj ste rekli? Pospravljanje gradu, ja, veste, imava kar dost pajčevin po gradu. Ne, pred tem. Avto. Pranje avta, ja, sva ga ravno kupila od nekega pogrebnega zavoda in je... Ne, tist o žrtvah. Ta malenkost. To vam ne bo vzel veliko časa. Rabila bi, da na vsake toliko pripeljete kakšno osebo v grad. Vseeno kakšnega spola, veroizpovedi, etnične pripadnosti, mi dva ne delava razlik. Radi bi, da nekoga zvabamo v grad. Ja, sama to zelo težko narediva. Ja, veste, ljudje se naju bojijo. Aha. Zakaj pa? Ja, ker sva vampirja, a ne? Prosim? Ker sva vampirja. Čakajte. A sta vidva ravno kar rekla, da sta vampirja? Ja. Tako ta prava pijem kri ljudem vampirja? Ja. Tako bojim se česna, nimam odseva v gledalu, pa lahko letim vampirja? No. V bistvu letiva samo, če se spremeniva v netopirja. Ja, ampak to delava bolj poredko, ker se on strašno boji netopirov in pol vsakič, ki me zagleda, čist frikne. Oh my god. Cool. Joj, a veste kaj? Mislim, da ne bom mogel vzeti tele službe, žal mi je. Pa to zato, ker je nočna smena. To vse tako mod. Ja, da sem drugače ne gre, veste, ker na dnevni svetlobi zgoriva. To je pa zopera, ne? Ja, zelo, a veste. Ja, dober. Nač, jaz se bom kar odpravil, pa ni treba iti z mano, bom že sam najdel izhod. Prav? Jaz res ne vem, kje bova našla nekoga. A bi morala mesečno plačo dvigant iz milijona na 2 milijona? Mogoče. Pardon, ampak... A ste rekli 2 milijona na mesec? Ja, kje podpišem? Ali raje nikoli ne bi mogli iti ven po dnevi, ali nikoli ne bi mogli iti ven po noči? Napišite, kaj bi raje in zakaj. Spodaj v komentarje.